Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Danes bomo govorili o pripravah na porod in starševstvo. Kar kmalo se bo tudi zgodil tale dogodek, kjer smo dejansko povabili zares izjemne ženske, zato da z bodočimi mamicami, nam bodočimi mamicami, dejansko delijo modrosti, katere smo morda pozabili, oziroma tiste trike, tiste nasvete, ki jih lahko uporabimo, zato da zadeva steče na vseh nivojih, na vse načine. V moji družbi danes Alenka Benedik, ki je izjemna strokovnjakinja, ne samo za dojenje, še za marsikaj drugega, Maja Koprivnikar, prav sem povedala, ja, Koprivnikar, ja, super, super. Sicer babica, tudi ogromno stvari, joga za nosečnice, ogromno stvari dejansko ponujaš mamicam za to, da lažje vse te ostale zadeve. In pa seveda Marija Ana Kolman, nepogrešljiva s svojimi nasveti sibirske fitomedicine in nasploh uporabe zelišč, predvsem za tiste dni, ko smo otrujeni oziroma ko pride do kakšnih zdravstvenih izzivov, kako torej odreagirati. Marijana, mogoče, če začneva prav mi dve, prebrala sem v tvoji knjigi, da so ženske včasih rojevale šopkom pelina v levi roki. To so zelo natančna navodila. Ja, kakšna je tukaj namen zadej? Pa ni tako dolgo nazaj. Jaz sem, ko sem pri študiju šamanizma, raziskovala vlogo pelina pri šamanih oziroma pri arhaičnih kulturah, ker pelin je sveta rastlina, ki so jo uporabljali za prestop praga. To pomeni prestop duše ob rojstvu v življenje in prestop duše ob smrti v neko drugo življenje. Povsod je bil pelin tisti, ki je nosil vlogo spremljevalca ob prestopu praga. In ob rojstvu so ženske, tudi naše babice še to vedo, polagale pelin ali pod posteljo ali ga pa držale v levi roki. Pelin, latinsko Artemia, je rastlina posvečena boginji Artemidi. Boginji lepote, ljubezni, zaščitnici lovcev, zaščitnici porodnic in sploh žensk pri porodu. Zakaj prav pelin je pravzaprav s stališča današnjih raziskav in znanosti zelo utemeljen razlog. Namreč pelin so tudi naše babice še uporabljale kot naravno kontracepcijsko sredstvo. Če pelin piješ do ovulacije, poveča sposobnost oziroma možnost zanositve, če pa pelin piješ od ovulacije naprej, pa močno zmanjša možnost zanositve. In enako tudi po porodu, porodnica je dobila najprej čaj iz pelina, ki je deloval na čiščenje maternice, zato da je posteljica normalno zapustila telo in da se je porodnica tudi okrepila. Odlično. No, na tem dogodku boš posredovala tudi informacije, kako pri utrujenosti. Vem, da neprespane noči so del tega vsega, kar nas dejansko čaka. Nam boš zaupala še kaj. Maja, ti boš pa predvsem podala tiste informacije, ki bodo najbolj ključne v momentih, ko se bo zares začelo dogajati, ne? Tako, ja. Najpogostejša vprašanja so običajno, kdaj zdaj zares moramo v porodnišnico, ne? Kako vemo, da se je zares začel, da ne gremo prekmalo, da se potem, da ni treba, bom rekla, posegati v ta potek poroda. Pa seveda, kako lahko recimo partner pomaga, kako se gibati med porodom, kako z različnimi položaji in z uporabo pripomočkov, ki so zdaj na voljo praktično v vseh porodnišnicah, a ne, kako z njimi v bistvu si pomagati, ne samo pri samem poteku poroda, da gre lažje, da smo mi
po konca, ne, se pravi, da pomagamo z gravitacijo, da se otroček spušča, ampak tudi v bistvu, da si s tem lajšamo porodno bolečino, a ne? Da ne ležimo, ampak da v bistvu z gibanjem oziroma s premikanjem telesa poslušamo telo do te mere, da nam pove, v kakšnem položaju so za nas popadki bolj znosni, bom rekla, bolj, da jih lahko shendlamo, ne, kot temu danes rečemo. Ja, ker to je bistveno, se mi zdi, da se pripravimo naprej. Sicer po mojem, vse nosečnice malo sanjamo o tem, ne izmela pa orgazmični porod, ampak ja, realno gledano. V resnici to ni, mislim, slaba ideja, a ne? Zdaj, kaj točno sam orgazmičen porod pomeni, bi bilo verjetno več definicij, ne? Ampak jaz dostkrat svetujem ali pa, bom rekla, predlagam, ne, da mogoče tudi za samo sprožitev poroda ali pa za pospeševanje, preden posežemo po umetnih popadkih, po vseh stvareh, morda par res poskusi ne z orgazmom kot takim, ker ponavad ženske rečejo, Maja, zdaj pa res ne morem seksati, glej, koliko sem velika. Ne? Ja. Ampak enostavno je dovolj včasih že stimulacija bradavičk, stimulacija klitorisa. Včasih niti to ni potrebno, pa je čist dovolj, da se v bistvu samo stiskamo, da se ljubčkamo, da se imamo radi in s tem v bistvu spodbudimo tvorbo oksitocina in to začne plut in naredi popadke in v bistvu ne rabimo nič drugega. Wow, kakšne fine stvari nas čakajo. Alenka, ti pa prideš na vrsto kar takoj, ko se to novo bitje porodi v ta svet in sicer takrat pride do magičnega trenutka, ki se ga tudi, jaz osebno moram reči, a bo šlo, a ne bo šlo, kako bo, kaj moram biti pripravljena, kako dojenje. Tako naravno po eni strani pač prisloniš, pa se začne, ampak a je res tuk simpel? Ja, je, pa ni, ne. Dojenje je naravno, fiziološko, kot porod. Pa vendarle na porod se kar pripravljamo, ne, na dojenje pa rečemo, otroka damo k prsim, pa bo že, ne. Jaz mislim, da je to ena zelo velika past. Potem pa rečemo ponovat, če pa ne bo šlo, so pa tam zdravstveni delavci, pa nam bodo oni pomagali, to je pa druga največja past, ne. Smisel priprav na dojenje je, da vemo, kaj sledi temu, ko se ta otroček porodi. Napravijo za to, da je prva ura po porodu sveta ura, da je to poseben, posvečen čas, čas, ki nas nekako zaznamuje za cel življenje, tako ali drugače. Zato je pomemben vedeti, kaj je v najboljšem interesu tega otročička in cele te pravzaprav družine, a ne? Ker ne gre samo za dojenje, gre za to, da se mamica pa otročiček lepo navežeta, da se počuta varno, da je tudi partner vključen v ta čas, da se te družinice ne moti z nekim hrupom, telefoni, ne vem. Enostavno, to so neponovljivi trenutki in zelo fino je, da vemo, kaj je najbolj normalen, kaj je fajn, kaj je smiselno narediti, česa ne. Potem včasih se kaj zaplete, kako ukrepati, da zavarujemo laktacijo, se pravi, da tudi če je mama pa otroček, če sta žal včasih ločena, kaj narediti, da se bo otroček kasnej, ko bo sposoben za to lahko dojo, ali pa ko bo mama sposobna za dojenje, kaj narediti, a ne. Uh-huh. Se pravi, važno je, da vemo, kaj je normalno, pa kaj ne. Ampak v večini primerov stvari, kar lepo stečejo, dostkrat se zaplete potem, ko mame zgubimo stik s sabo in začnemo poslušati vse okrog sebe. Uh-huh. Dostkrat rečejo, ja, samo zaupaj, prepusti se, pa bo že, ampak brez znanja, brez pravih informacij, brez vedenja, je to tako, kot en listek v vetru, ne? Ja, ravno zaradi tega smo na kup zbrali tri ženske, ki imate res prave informacije in si prihranimo. Mislim, jaz, ko sem začela knjige brati, sem najprej ugotovila, da 90% teh knjig je eno in isto in da na konci sem še bolj zmeden, kot kar na začetku, a ne? In se mi zdi, da je to tako dragocena priložnost, da dejansko vse tri skupaj na enem dogodku vsaka svoj del dejansko preda in res vam hvala, da ste se odzvali temu in da boste na takšen način širile vse te informacije, ki so tako pomembne.
Marijana, eden izmed tudi mojih osebnih strahov je, vem, da na začetku dojenčkova ura ni taka, ka moja, ka imam vse na minute natančno, kdaj grem spat, kdaj se zbudim, kdaj je uno, kdaj je tretje, da se to vse podre, da ni tistega bioritma in da bom vendarle potrebovala nekaj, da bom lahko po konc. Pa tudi, če pride do kakih zadev, da ne posežemo hitro po antibiotikih, danes vemo, da to ni najboljše za imunski sistem oziroma, da lahko naredimo veliko za zdravje svojega otroka, če najprej posegamo po zdravilnih zališčih, ki so nam na voljo. To je pravzaprav tisto, kar boš predala mamicam bodočim, kaj ne da? Tako je. Kaj sodi v domačo lekarno, mlade mamice in seveda ob rojstvu otroka je potrebno poskrbeti tudi za domačo lekarno novorojenčka. Ampak tisto, kar poudarjam vedno pri zdravju nosečnice, je seveda nepogrešljivo olje altajska princesa, živica ali smola sibirske cedre in kot adaptogen za mamico seveda tudi čaga z rožnim korenom, ker pred vsako mlado mamico so seveda neprespane noči in da bi se izognili zelo pogostemu pojavu poporodna depresija, ki je pravzaprav neka oblika izgorelosti, utrujenosti in ujetosti v nek ritem, ko se ne moreš in ne moreš naspati. In tukaj seveda pridejo v poštev določeni proizvodi iz programa sibirske fitomedicine in še nekaj. Za otroka je zelo pomembna masaža z naravnimi olji, z olji, ki prihajajo z področja, kjer so močne energije, predvsem recimo masaža podplatov pri komaj rojenem otroku deluje tako blagodejno in seveda pri ženski masaža prsi, trebuha, z oljem altajska princesa ali pa z živico, da koža ostane elastična, da ni poškodb na bradavicah. Je kar veliko tega, veliko ne? Tega, kar lahko dejansko naredimo sami. Maja, ravno to si povedala tudi sama, kot babica vidiš te stvari drugače, ne? Pa predvsem veliko krat vidiš in potem verjetno ugotoviš, da je veliko odvisno od tega nekega mindseta, ki ga dejansko ima mamica, bodoča porodnica, v tem smislu, kako je pripravljena, ali koliko je samozavestna. Kako vidiš ti to? Ker imaš povsem drugačen pogled. Ja, res je. Jaz zelo pogosto rečem, da vsi se pripravljamo na porod. Pišemo porodni načrt, si preberemo vse v porodu, gremo v šolo za starše in vse. Nihče pa v bistvu ne razmišlja o tem, kaj se zgodi pol. Ne? In nihče ne napiše poporodnega načrta, recimo, kaj bomo, kako bomo, kdo bo nosil preproste stvari, kdo bo nosil smeti, kdo bo mi pomagal, da ne vem, vzame otroka za 10 minut, da grem lahko pod tuš, ali pa da nekaj dam prvič do nas v usta, a ne? Ja. Kdo bo, kdaj bojo hodili obiski, a bo skozi polna bajta ljudi, ki bom jaz mogla še strež zraven, zakaj? In jaz vedno rečem, dejte uporabiti te obiske sebi vprit, a ne? Vsak, ki pride, če hoče gledati otročka, ne kot vstopnico, pač nekaj naredi. Ne, ne posprav posodo, ne vas vpraša, a rabiš kaj iz trgovine, ne vam prinese, ne izkuhal on župe, pa ga prinese sabo. A ne, zelo preproste stvari, ampak mi kot družba gremo v to individualizacijo. Vsaka mama je sama, zelo se ločimo že od svojih staršev, kaj šele od vseh ostalih. A ne. Vsaka mama je sama in vsaka mama zaradi Instagrama in podobnih stvari misli, da mora biti super mama. A ne, da mora žaret, da mora imeti popoln make-up in kaj vse, ampak to v resnici ne obstaja. A ne. Tako da se z mojimi puncami dosti pogovarjam o tem, kaj v resnici pričakovati, da tudi trebušček po dveh dneh ne gre stran in ne bojo šle une hlače, kukor pred nosečnostjo in podobne stvari. No. Se veliko pogovarjamo o tem, ne da bi se strašile ali kakorkoli, ampak da imajo ena realna pričakovanja in da se potem znajo organizirati, da znajo nekako uporabiti tisto, vse te ljudi okrog sebe, da so njeno pleme in da ji pomagajo, da jo podprejo. A ne? Alenka, tebe pokličajo ženske ponavadi takrat, kadar ne gre, kadar ne steče, kadar so še panične, kadar so v stresu in verjetno to še dodatno potem
zavre vse naše sposobnosti in laktacijske storitve, ki jih lahko nudimo. Se pravi, je boljš, da prej dobijo informacije od tebe, pa seveda, no, v vsakem primeru, takrat, kadar je nuja. Jaz sem zelo zadovoljna zaradi tega, ker skoraj 100% mojih strank, ki se z mano tudi pripravljajo na porod in dojenje, potem dojijo. Ne gre vedno gladko, ampak takrat točno vejo, kdaj poklicati, a poklicati, kaj narediti, na koga se obrniti, da ne zgubljajo dragocenega časa. Velikrat se žal zgodi pa, da očka googla, mama je čisi sebe, ko pridem tja, je tam tehtanca, črpalka, nastavki, duda, tisto adaptirano mleko in vse je narobe. Ne? Tudi se težko strinjam s tem, da mora biti pa mama, zdaj, ko ima otroka, pa vsa, ne vem, narobe, pa vsa neprespana. To so spet neki miti, ki ni nujno, da držijo. Mama, če doji, dokazano je, mame, ki dojijo in ima otroka v neposredni bližini, se najbolj naspijo. Dostkrat se niti ne zbudite do konca, ne mama, ne otrok. In še nekaj, ne, če mama po noči ne ostaja, potem ostane nivo prolaktina, tega hormona, ki je odgovoren za tvorenje materinega mleka, višji. To pomeni več mleka, se pravi, mame po noči ne ostajat. Ne, dostkrat, ja, pa se imam posteljco čist zraven, ampak jaz mi rečem, a morate ostati, da otroka se pozamete. Ja, torej, ne, otroka imajte pri sebi, poskrbite za varno spanje in čez dan, tako kot je Maja rekla, izkoriste, kaj bo potem, ne, kaj se bo otrok rodil, to je zelo pomembno vprašanje, ne, in urležte se čez dan, čim več vsak trenutek, ki se le da, ga izkoriste, a ne. Pa še to je, ko je Maja rekla, svoje pleme naj prevzame tudi odgovornost za tega otroka, se za tega otroka ni odgovorna sama mama. Ta otrok ima verjetno še kakšnega očeta, kakšne babice, dedke, strice, tete. Vsi zelo radi pridejo dojenčka gledati, in, ampak je mama tista, ki bi mogla pomagati, da bi ohranila visok nivo oksitocina. Ne? Nivo oksitocina visok bo pa ostal, če se bo mama počutila varno, če bo za njo dobro poskrbljeno. Se pravi, če hočemo res dobro za tega otročička, dajmo pomagati mami dvigati njen oksitocin. Se pravi, zmanjšati stres, povečati občutek varnosti, topline, da vede za njo poskrbljeno, da se ni treba ukvarjati še z vsemi ostalimi. Ne? Zdaj, eno čisto tako vprašanje. Priprava na porod, ne? Pa dogodek imamo o tem, pa veliko se zdaj o tem govori, pa tako naprej. Po eni strani, vendarle bojo kakšni rekli, pa pismo, a ni žalostno, moramo se pripravljati na eno zadevo, ki je tukaj naravna, ki nas ne bi niti bilo tukaj, če bi se zdaj, kaj se zdaj, kar rabimo pripravljati na to? Mislim, a ne moramo kar pustiti, da se zgodi, pa kakšen imate pogled na to? Vam kdo reče, hva, zdaj se mo pa že pripravljali za porod, ja pa mislim, halo, kaj, čez eno leto bomo imeli pa pol priprave, pa delavnice, kako kihati, pa kašljati, ali kaj? Kakšen je tukaj pogled? Kakšen pogled imate? Rabi to danes družba? Smo že tukaj zašli v neke te izzive, ki jih imamo v glavi, da rabimo nekoga, da nas malo nacentrira, da se spomnimo vseh teh stvari, ker živimo v tej informacijski dobi. Kakšen je tukaj pogled, Maja, recimo? Ja, jaz tukaj vidim predvsem to, da nismo več v stiku s svojim telesom. Ne? Da tisto, kar je bilo enkrat normalno, mogoče ni več, ne? Da sploh ne čutimo tega. Se pravi, tudi, ko se porod začne, v bistvu ne znamo slediti svojemu telesu. In je mogoče fajn, da greš na ene takšne priprave, kjer te nekdo mogoče da malo bolj v to. Ne? Če ne druga, za samozavest. Ja, to je tudi ena stvar, a ne? To je tudi ena stvar, da je v bistvu toliko enih informacij z vseh strani, da ne znamo niti več filtrirati. Ne? Po drugi strani pa potem se mi zdi, da starši vseeno rabijo tudi eno potrditev, no? Pa da rabijo mogoče, da rabijo pomoč. No? Da rabijo. Mislim, to ne pomeni zdaj, da bi mogel celo nosečnost dvakrat na teden hoditi, a ne? Ampak mogoče vseeno, da najdejo spet pot nazaj tudi drug drugmu, a ne? Da si boste lahko bila v oporo drug drugmu, ko bo čas. Odlično. Za to. Hvala vsem za odgovore. Marijana, ne predstavljam si, da bi v Sibiriji in Altaju, tam, ki živijo v necivilizaciji, rabili priprave na to. Ampak tam je vendar le življenje povsem drugačno. Torej, izjemne ženske, tri
v Sloveniji, ki zares veliko naredijo za to, da bodo naslednje generacije bolj srečne, bolj zdrave, kajti s katerimkoli terapevtom v oddaji Klepet ob kavi govorimo, zmeraj govorijo o tem, ja, otroštvo se je dogajalo nekaj čudnega. In na teh pripravah boste dejansko izvedeli in pridobili ogromno informacij, jaz se tudi zelo veselim in kaj več informacij pa na klepetobkavi.es. V oddaji nam včasih zmanjka časa, zato organiziramo predavanja, delavnice, izlete. Preverimo, kaj je aktualno. Preden se odpravim na porodniško, pa konec januarja še zadnji vikend za dušo v čudovitem Strunjano, kjer je res, res močna energija. Tokratni vikend za dušo bo namenjen hormonom in pomlajevanju. Cel vikend v čudovitem Strunjano, vikenda za dušo, res nekaj posebnega. V soboto 8. februarja nosečke srečke vabljene na delavnico priprave na porod in starševstvo. Obdelali bomo tematike čustvene in fizične priprave na porod, pa o pasteh, trikih, prednostih dojenja, fitomedicini v časi med in po nosečnosti, uporabo aromaterapije, pa tudi kako se spopasti z otrujenostjo po porodu, kako na naraven način pomagati dojenčku pri najpogostejših zdravstvenih izzivih brez antibiotikov. Vabljeni tudi očki v soboto 8. februarja. Kako prepoznati ujetost v toksične odnose in se zaščititi? Kaj je v vaše življenje sploh pritegnilo takšno osebo? Kako preprečiti manipulacije in zlorabe vaše dobrote, ustrežljivosti in prijaznosti? Kaj je v nas takšnega, da smo si sploh dovolili biti magnet za tovrstne odnose? Vabljeni na predavanje o osvoboditvi od strupenih odnosov v četrtek 13. februarja v Ljubljani. Več informacij pa na www.klepetobkavi.si ali pa kar na 026200230. A ja, pa na vse dogodke se je treba seveda prej prijaviti. Veselimo se druženja z vami, da se ne gledamo sam prek ekranov.